In lep pozdrav vsem skupaj. Danes bom govorila o ljubezni in o partnerskih odnosih. O tem, iz česar se lahko največ naučimo tudi o sebi. Ljubezen sama ima več pojmovanj, ljudje jo različno čutijo, vidijo, vonjajo, slišijo in dojemajo. Sama partnerstva ravno tako izhajajo iz različnih vzgibov, interesov, prepričanj. Nekako vam želim skozi to, kar vam bom danes predala, razjasniti, kaj je v resnici ljubezen, ki izhaja iz srca, iz sebe. In kaj je ljubezen, ki traja, ki ni minljiva v parih dneh, v parih mesecih, ampak resnično traja, vas plemeniti in ob kateri lahko zaznavate sebe, zaznavate svet in tudi svojega partnerja na čisto drugačen način, neomejujoč in ne na način, ki bi vas zapiral v lastno kletko. Zdaj, sama partnerstva izhajajo v osnovi že iz osnovne družine. Se pravi, vsak pri sebi začne postavljati partnerstvo, energijo ženske in moškega v sebi že skozi odnos mame in očeta. Se pravi, ko gledamo v osnovni družini in srkamo vase te podzavestne vzorce, takrat je zelo pomembno, kakšen odnos sta imela mama in oče. In ko se ozremo nazaj, čez par let, včasih čez mnogo let, ko mogoče rešujemo svoja partnerstva, je pomembno, da razumemo in prepoznamo, kako sta funkcionirala oče in mama. In z osnovo njunega odnosa gremo v prvo partnerstvo. In v prvem partnerstvu se učimo tistega, kar se nismo uspeli naučiti skozi odnos mame in očeta. In tisto, kar se nismo naučili skozi prvi odnos, nadaljujemo skozi drugi, tretji, dokler se enkrat ne zavemo, da je ta naloga spoznanja in tega najboljšega partnerstva na nas. Da se obrnemo vase, da pogledamo v sebi, okoli katerih vzorcev se vrtimo, kje so naše blokade, kje se zaustavljamo in kje v bistvu sami sebi ne dopustimo, da bi lahko ljubili. In velikokrat je vzrok o nesrečnih ljubeznih, o nesrečnih partnerskih odnosih prav v nas. Ljudje hrepenimo po ljubezni. Odkar smo na svetu, oziroma že prej, hrepenimo po notranji ljubezni, po izpolnjenosti. In to ljubezen vedno iščemo tudi zunanje, iščemo v odnosih, v vseh odnosih, ki jih živimo. In tisti najbolj intenziven je ravno partnerski odnos. Če pomislite, kako ljubezen izgleda na začetku in zaljubljenost, ko greste v nek partnerski odnos, se sigurno zavedate, da je na začetku vse rožnato. Partnerja sprejemate takšnega, kot je. Zaljubite se v nekoga zato, ker je takšen, kot je, ne zato, ker ga želite spreminjati, ampak je v njem ponavadi vidite vse popolno. To je tisto, po čemer hrepenite. In to je tista prava partnerska vez, ko partnerja sprejmete takšnega, kot je, ko nimate potrebe po tem, da ga spreminjate. Kajti, ko ga začnete spreminjati, takrat on ni več tisto, v kar ste se sami zaljubili. In potem postanete nesrečni vi in kmalu postane nesrečen tudi partner. Saj tudi on izgubi samega sebe.
postaja vedno bolj le vaša želja. In ko človek postane želja drugega, ko začne svoje ravnanja spreminjati samo zato, da bi ugodil drugemu, takrat ni več pravi on. In takrat se sreča začne razblinjati. Zato je zelo pomembno, da čim bolj ohranjamo partnerja in sebe takšne, kot smo, tisto, kar smo mi v resnici. To je garancija za to, da se vez razvija v nekaj lepega. Seveda so na poti razna prilagajanja, ampak ta prilagajanja so bolj iskanje neke srednje skupne poti. To ne pomeni, da drugega želimo na vsak način spremeniti. In še ena zelo pomembna stvar je v vsakem partnerstvu, da ne pozabimo na svoj višji aspekt. Kaj je višji aspekt? To je naša notranja bit, naša večna bit. Se pravi, kadarkoli smo še v tako idealnem partnerstvu, ne pozabimo na vez samim seboj, svojo višjo duhovno voljo. Kajti tudi če mi sami sebe izgubimo, takrat se ponovno začnejo problemi. Se pravi, zelo pomembno je spoštovanje in ohranjanje odnosa do drugega, takšnega kot je, in ta ljubezen do samega sebe, do stika s seboj. S tem, ko ljudje ostajamo to, kar smo, brez da bi se spreminjali zaradi prepričanj in potreb drugih, takrat lahko resnično zgradimo zelo trdno, ljubečo vez, polno razumevanja. Obstaja mnogo oblik, pojmovanj, načinov ljubezni. Lahko omenim samo dve, ki sta nekako najbolj pomembni za naše boljše razumevanje. Prva je človeška ljubezen. Človeška ljubezen je omejujoča, je minljiva in ponavadi zelo pogojena. Ko rečemo, če boš takšen, potem te bom imel rad. Če boš drugačen, potem to ne bo šlo. Od tebe pričakujem to in to. Kakšen si? Partnerju začnemo lepiti nalepke. In to je ta omejujoča ljubezen in pogojena. Drugi, višji vidik ljubezni pa je božanska ljubezen, ki je brezpogojna. To je ljubezen, o kateri lahko govorimo, ko rečemo, da Bog vse ljudi na tem svetu ljubi enako in brezpogojno. Ne glede na to, kakšne vloge igramo v tem življenju, ne glede na to, kakšen status imamo, ne glede na to, kakšne rase smo. Ogromno stvari bi lahko naštevala. Bog vedno ljubi brezpogojno. Človek pa je ljubezen spremenil v veliko pogojenost. In zato je tako pomembno v vsaki partnerski zvezi vzdrževati ta vidik božanske ljubezni. Se jo zavedati. Ko ljubimo svojega partnerja, ko gledamo v njegove oči, ko čutimo njegovo srce, je pomembno, da to čutenje, to videnje podaljšamo v božansko ljubezen. Da ko gledamo v njegove oči, zremo v oči božanskega, te božanske večne iskre, ki je v vsakem izmed nas. In večkrat, kot se boste tega zavedali, lažje boste v svoje partnerske odnose vnesli višji aspekt ljubezni in lažje boste reševali in razumeli vse
odnose, vse zastoje, konflikte, karkoli že pride v partnerskih vezeh. Pomembno v partnerstvu je, da se ljudje znajo slišati in pogovoriti. Ko nekdo govori, to ne pomeni, da poslušamo in hkrati ocenjujemo, ali ima on prav ali nima prav. Ko nekoga poslušamo, ga poslušamo zato, da ga slišimo in da ga razumemo, zakaj reagira na določen način, kako doživlja situacijo. In ko sami govorimo, ravno tako prosimo in ne sodimo, ampak samo izražamo sebe v danem trenutku in dani situaciji. In ko se dva človeka lahko slišita, poslušata in izrazita, takrat lahko skozi ljubezen najdeta izhod iz vsake situacije. Želim vam, da pridete do določenih podobnih spoznanj skozi lastne izkušnje. Saj vam bodo odprle tudi notranji odnos in ljubezen do vas samih. Ljubezen je sestavina slehernega bitja in slehernega življenja. Zato si jo nikar ne odrekajte.